Borut, kakšen je komentar tega prvega dvoboja v novih kvalifikacijah? Pa, seveda lahko rečemo, da škoda, tekma je izgubljena. Predvsem mi je žal, da so nekako fanti v prvem polčasu preveč respektirali nasprotnika in nekako preveč boježljivo odigrali prvi polčas. Medtem ko v drugem polčasu so popravili določene zadeve v sami igri, tudi več kombinatorik je bilo, tudi več ritma je bilo v drugem polčasu, vendar globalno gledano so nekako Škoti v tej generaciji, kot zgleda, vseeno za nianso hitrejši in malo bolj čvrsti, kar je seveda nam povzročalo velike težave. Ampak zgleda, kot da vas je tisti gol, ki ste ga zabili za 2-1, nekako prebudil. Je, to je res. Vse sem že v uvodu povedal. Ne. Nekako v velikem krču so odigrali prvi polčas. Za njih je bila to seveda ta tekma prva takšna na takšnih kvalifikacijah. Mi smo vse upali, da se to recimo ne bo zgodilo, ampak še enkrat ponavljam, globalno gledano so potem v drugem polčasu dali v igro veliko več kot v prvem, ampak žal je bilo to premalo. Bi lahko rekli, da vam je šlo na roko rezultat na tekmi Madžarska-Wales, ki se je končala 5-5? Pa lahko rečemo, da seveda v tem trenutku, da je ta rezultat seveda dobrodošel za nas, ampak mi nekako moramo sami o sebi odločati. Ne? In tega se moramo zavedati in fantje morajo sprejeti ta riziko v igri tudi. Torej še pogled proti Madžarom, ki so naslednji tekmec, torej 5 golov so zabili, kar ne bo kar tako prezreti. Ja, dobro ste povedal, ampak mi moramo najprej v svojih vrstah pogledati, kdo bo sposoben za naslednjo tekmo, da lahko koliko toliko kvalitetno odigra in predvsem razmišljati moramo o naši igri, o našem pristopu in o naši kombinatoriki, kajti kot sami veste, nogomet se igra za gole.